če sprejmemo, recimo, da sprejmemo otroci, še niso zmožni dojeti, kaj pravi na robe, ali lahko zdaj s tem odgovoriš na prvo vprašanje? Pa prosim. Ok, ti še ne, ti si pa dvigne roko, ne, prosim. Jaz sem zdaj vstopil tih maj, 3 let pred otroci. Zdaj, če bi se ta otrok, na primer, poškodoval, ne, tega ne bo znova naredil, ne, in z tega bo sledilo neko pravilo, da to ni prav, da pležeš zdaj po tistih skladovih in da se poškoduješ, ne, da lahko iz tega izpeljajo. Spremljamo lahko poskusno uro filozofije za otroke na eni mariborskih osnovnih šol. Program filozofije za otroke predvideva, da so otroci radovedni, razmišljajoči, ustvarjalni in komunikativni. Izobraževanje jim mora dati možnosti za razvoj tistih lastnosti, s katerimi se bodo učinkovito vključili v življenje demokratične družbe in bodo lahko kos spremembam, ki jih prinaša hiter znanstveni, tehnološki in kulturni razvoj. In ravno filozofija za otroke omogoča razvijanje tovrstnih višjih kognitivnih sposobnosti, kot so kritičnost, refleksivnost, avtonomnost in logičnost. Projekt filozofije za otroke so zasnovali v ZDA v začetku 70-ih let prejšnjega stoletja kot obetajoč pedagoški pristop k poučevanju in razvijanju mišljenja. Leta 1974 so ustanovili Inštitut za razvoj filozofije za otroke, katerega vodja je Matthew Lipman. Ko so v 70-ih letih empirično dokazali, da izboljšuje rezultate na testih inteligentnosti, bralnih in učnih sposobnosti, so projekt začeli množično uvajati najprej v osnovne šole v ZDA, danes pa ga najdemo v vrtcih in šolah v številnih državah po vsem svetu. Najboljši vstop v filozofijo za otroke je ta zgodovinski, kako se je Lipman pravzaprav spomnil, da je bilo smiselno nekaj narediti skupaj z otroki in filozofijo predstaviti bistveno niže. Ne, če povem na kratko njegovo štorijo, on je učil filozofijo na univerzitetni ravni, in sicer filozofijo za nefilozofe, skratka imel je predavanje za študente, ki niso študirali zato, da postanejo poklicni filozofi, ampak so enostavno hodili na univerzo in v okviru tega morali pridobiti tudi nekaj splošne izobrazbe. In filozofija v Ameriki je na nek način del tega korpusa splošno izobraževalnih predmetov na univerzi. In tam je opazil, da pač to je bilo tisto njegovo temeljno odkritje, da študenti ne znajo misliti. To je bilo njegovo izhodišče, mišljenje, miselne spretnosti. Študenti ne znajo misliti in na ravni univerze je nekoliko težavno ali pa mogoče celo prepozno, da bi s tem začeli. Karkoli se tam dela, ima relativno površinske učinke. In njegova ideja je bila, morali bi začeti prej, morali bi začeti v osnovni šoli. In zato je poskusil z nekim projektom, ki je poznaje dobil ime čitanka Harry oziroma odkritja Harryja Stotelmajerja. In tukaj je besedna igra z Aristotelom. Z otroki, ki so bili recimo v slovenskem šolskem sistemu nekje v 7. razredu osnovne šole, eno leto delal na tej čitanki in delal vaje, ki jih je sproti sestavljal. In potem so Američani, ki poskušajo vse preveriti, primerjali rezultate te skupine na različnih testih, predvsem je šlo za matematiko in angleščino in so opazili, da pravzaprav ta program ima statistično zaznavne in statistično pomembne pozitivne učinke. In to je bilo za Lipmana dovolj, da je pravzaprav se na nek način odpovedal svoji univerzitetni karieri in se posvetil programu filozofije za otroke. Zmotno je prepričanje, da so otroci premajhni za filozofijo. Tudi otroci so namreč sposobni v svetu okoli sebe razpoznavati predpostavke, kar je temelj sliherne filozofije. Ena analogija se dostikrat pojavlja v zvezi z matematiko. Otroci tudi delajo, se ukvarjajo z matematiko, ampak se ne ukvarjajo z integrali in z odvodi. In se ukvarjajo s tisto matematiko, ki je njihovi razvojni stopni primerna. Pri nas imamo pa pač na nek način eno predpostavko, ne,
da je filozofijo treba najprej razumeti in da se filozofija lahko, ali pa da je možno, da se filozofija utelesi le v filozofskih delih velikih filozofov. Ne? Torej, in tisto je pa treba dojeti in razumeti. In potem je to šele to filozofija. Za uvedbo programa filozofije za otroke v slovenske šole imata največ zaslug profesorica Alenka Hladnik in dr. Marjan Šimenc. Sistematično pa se je filozofijo za otroke začelo negovati, odkar je v veljavi učni načrt za devetletko, ki med izbirnimi predmeti zadnjega triletja osnovne šole predvideva tudi predmet filozofije za otroke. Posamezniki, med njimi dr. Borstner, so se eksperimentalno s filozofijo za otroke ukvarjali že prej. Filozofijo za otroke sem padel čisto slučajno, zato sta bila dva razloga. Ne. Eden je bil moja poklicna pot, ker sem na takratni pedagoški akademiji imel kurze za vzgojiteljce in sem začel razmišljati, pravzaprav, kaj bi bilo smiselno početi z njimi. Ne. Drug vzgib za to je bila pa moja hčera in štiri njene prijateljice, ki so takrat bile stare dobrih 6 let, rado žive in ob nekem tekstu, kjer je Karl Popper zapisal, da so otroci filozofi, ne samo da starši na to pozabljamo, sem se pol začel spraševati, kako bi pa dejansko nekatere filozofske probleme, ne, ki so se mi zdeli dovolj zanimivi in za otroke in za vzgojiteljce, spravo v obliko, da bi bilo to možno z njimi dejansko razvijati, spodbujati to razdoživost. Podlaga za delo v razredu je čitanka z zgodbami, v katerih junaki doživljajo podobne stvari kot učenci, ki jim je namenjena. Otroci sedijo v krogu, tako da vidijo drug drugega in najprej preberajo odlomek iz čitanke, tako da vsak prebere en odstavek. Potem sledi premišljevanje in pogovor o vprašanjih, ki jih učenci sami predlagajo. Učitelj vodi razgovor, vendar ne ponuja odgovorov, ampak učencem pomaga, da jih iščejo sami, se pravi, da skupaj raziskujejo. Vsak element v procedure ima svoj smisel, za njim stoji cel princip. Ne? In ta princip, da sedijo v krogu, oziroma princip tega, da sedijo v krogu, tega navide se bleku proceduralnega postopka, je, da se filozofija dogaja v dialogu in da ljudje lahko drug drugega vidijo in da govorijo drug z drugim, ne? Primeravi z recimo tistim frontalno postavitjo. To, da berejo tekst, je pač del te metode, ki jo je razvil ta ameriški inštitut za razvoj filozofije za otroke in ti teksti so pač čitanke, ki se jih oni razvijajo skozi dolgo obdobje in tudi zdaj se še v svetovnem merilu vse posod dogaja, da se razvijajo različni materiali kot ene oblike čitank, ki služijo temu namenu, da uvedejo nek material, ki so za otroke izkušnja. No in to je že spet naslednji princip, da se izhaja iz ene konkretne izkušnje, ki potencialno vsebuje filozofski problem. Se pravi, čitanke so pisane na način, da zgodbica, to so zgodbe, ki so primerne posameznemu obdobju, recimo za 7-letnike so zgodbe, ki bi se lahko dogajale 7-letniku, za 12-letnike, 12 in tako naprej. Ne? No in v teh zgodbah je že v sam tekst upleteno, skonstruirano, kakorkoli unešeno neko razmišljanje ali pa dogodki so predstavljeni na ta način, da je v njih filozofski problem, potencialen filozofski problem. No in potem, ko je ta potencial na nek način tam prezenten v obliki ene zgodbe, otroci, jim postane to zanimivo in začnejo o tem razmišljati, no in potem postavijo svoje vprašanja. Ta vprašanja lahko potem postavijo tako kot en plakat, da so vsi na tabli in da se ve, da je to njegov prispevek in tako naprej. Ta participacija posameznika, da ima vsak občutek, da lahko pri tem sodeluje v tej skupnosti, ker to je skupnost raziskovanja. No in potem pa sledi procedura, kako izbrati vprašanje. Kjer bo tisto vprašanje, s katerim se bomo ukvarjali tisto uro, ker so lahko vprašanja različna. Tukaj pa že nastopi spet eno načelo, ki na videz ni tako v spredju in sicer iz
ameriške, bi rekel, filozofije, Dewejevo razmišljanje o tem, da je lahko za otroke tudi filozofija lahko tudi učenje demokracije, da se učijo demokracije. Skratka, da ne postavlja učitelj v spredje vprašanja, ampak da si otroci sami izberejo vprašanje. In ponavadi v našem sistemu se izkaže, da je to postavljanje vprašanj, da je izbiranje teme ali pa problema edino pri filozofiji mogoče na ta način, da si otroci sami izbirajo material, o katerem se bojo pogovarjali, da jim ga noben vnaprej ne določi, da ni ta vsebina vnaprej določena, ampak se pojavi iz konkretnega materiala. To je ta procedura, ki pripelje potem do tistega trenutka, ko se postavi vprašanje, ko se postavi problem in ko se postavi vprašanje v obliki problema, ponovadi v obliki problema, ni vsako vprašanje produktivno, takrat se začne tisto, čemu rečejo skupnost raziskovanja oziroma filozofski dialog, da dijaki oziroma otroci postavljajo svoje trditve, da je učitelj tisti, ki je olajševal diskusije, ne pa tisti, ki bi vnašal material, temo ali karkoli drugega. Tle se pa začnejo lahko že razlike, kakšna je vloga učitelja v primeru ameriškega sistema, je to olajševal diskusijo, kakšnem recimo francoskem beneferju pristopu, ki zagovarja drugo metodo, je pa tisti on, ki strukturira. Ne. Tle se pa začnejo že razlike. Ne. To je procedura, ki pripelje, kot sem rekel, do dialoga, v katerem je namen, spet so lahko različni metodološki pristopi, do tega, da se po eni strani razvijajo elementi filozofskega mišljenja, to je ena plat zadeve, nujna, in druga, da se pride glede tistega vprašanja do enega smiselnega zaključka, ki je tudi za njihovo osebno, bi rekel, z njihovo osebno vidika nekaj smiselnega. No in tisto stališče je nek bi rekel, sklep, ki pride na podlagi diskusije, ki pride na podlagi argumentiranja in seveda na podlagi tistih kvalitet, ki jih oni počasi tekom pridobijo, tekom, bi rekel, vsega tega obdobja, da osvojijo elemente filozofskega mišljenja. To je približno procedura. Gradiv za predmet filozofije za otroke je v slovenskem jeziku dovolj. Iz ameriškega sistema so bila za naš šolski sistem prevedena in prilagojena nekatera temeljna dela. Čitanke so namenjene za 7., 8. in 9. razred osnovne šole in so v slovenski različici dopolnjene z izbranimi vajami iz priročnika za učitelje. Čitanka Herjeva Odkritja se ukvarja s problemi logike. Liza in etična raziskovanja se ukvarja s problemi etike. Marko in raziskovanje družbe pa se ukvarja s socialno in politično filozofijo. V slovenščino pa je prevedenih še kar nekaj drugih del, ki lahko otrokom, njihovim staršem in učiteljem pomagajo pri vstopu v filozofsko mišljenje. Zdaj je na voljo ta osnovni material, ki ga lahko učitelji uporabljajo pri delu. Je več to nesrečna zgodba, da tokom tega časa je ministrstvo uvedlo drugi tuj jezik v osnovno šolo kot obvezen in to na račun izbirnih predmetov. Tako da je vprašanje, koliko se bo, nekoliko šolah se bo filozofija za otroke obdržala. Vsi formalni pogoji za program filozofije za otroke so torej izpolnjeni in odpira se realna možnost za uveljavitev tega predmeta v slovenskih šolah. Trenutno v Sloveniji program filozofije za otroke ponuja okoli 40 šol. Seveda pa je za še širšo uveljavljanje tega predmeta tudi kar nekaj ovir. Seveda so pa to izbirni predmeti, kjer je pravzaprav stvar šole ali jih ponudi in je potem odvisno od učencev ali jih izberejo. Ne, če to bolj konkretno analiziramo, potem ugotovimo, da je vse skupaj precej odvisno na eni strani od senzibilnosti ravnatelja,
po drugi strani od interesov učiteljev in na tretji strani od tega, kako je potem ves projekt predstavljen učencem. Nek način izkušnje kažejo, da se učenci pri izbiri obveznih izbirnih predmetov pravzaprav ravnajo po dveh vodilih. Na eni strani izberejo predmet, za katerega se jim zdi, da bo fini, da bo zabaven, da ne bo težko, da bodo dobre ocene. In po drugi strani enako pomembno izberejo predmet, ki ga uči učitelj, ki se jim zdi fini, zabaven in zanimiv. Skratka, ugled učitelja igra pravzaprav enako veliko vlogo kot sama vsebina izbirnega predmeta pri izbiri učenca. Velika odgovornost pri filozofiji za otroke leži na učiteljih. Učitelj učencem v veliki meri dopušča, da sami so ustvarjajo uro. Tak učitelj mora imeti izredno dober občutek za filozofsko zastavljanje vprašanj, da lahko skozi dialog počasi učence pripelje do tega, da sami uvidijo filozofski vidik vprašanj, ki si jih zastavijo. To je pravzaprav tudi šibka točka filozofije za otroke. Ure, ki z dobrim učiteljem so lahko dejansko izredno dobre. Če pa učitelj nima dovolj znanja, pač nima dovolj občutka za filozofijo, potem pa te ure preprosto niso ure filozofije. In to je ta šibka točka predmetov, ki dajo veliko možnost za aktivnost učencev, ki dajo veliko možnost, pač učenci so zmeraj aktivni, ampak ki dajo učencem veliko možnost, da sami vplivajo na pouk. Če tega ne spremlja nekdo, ki je izredno dobro izobražen in ki ima določeno, v tem primeru, filozofsko občutljivost, so te ure lahko tudi izredno prazne, ne? In dolgoročno potem tudi nezanimive za učence. Primerjave med slovenskimi in šolami na Zahodu kažejo, da so učenci v naših šolah zelo prikrajšani pri spodbujanju kritičnega mišljenja. Zdi se, da naš šolski sistem trenutno tega ne spodbuja v zadostni meri. Iz te perspektive se zdi, da bi bilo vpeljevanje filozofije za otroke v slovenske šole zelo dobrodošlo in koristno. Tisto, kar dejansko spodbuja filozofija za otroke, je ta nepristana odprtost, to se pravi dialoškost, dovolj kritičnosti in pa pripravljenost za razreševanje problemov. In v bistvu bi na ta način dejansko lahko tista podoba filozofije, ki jo v glavnem v družbi poznamo kot besedičenje, kot akademske razprave o tem, ali majski hrošč se pojavi dvakrat ali ne, ne? Isti majski hrošč, to mislim. Ne? In podobne, ne? Bi dejansko lahko nadomestilo spoznanje, da se filozofija res ukvarja s temeljnimi vprašanji in da lahko v nekaterih primerih tudi ponuja pota za razreševanje teh vprašanj. Ne? Teh vprašanj. In zaradi tega bi, seveda, če bi filozofija za otroke zaživela bolj polno, ne, verjetno ta klima, ne, da je filozofija nakladanje, se lahko začela postopno spreminjati v bolj ta pozitivno odnos. Res pa je, da na drugi strani, seveda, je to za sistem dvojno nevarno, ne? Ker na eni strani bi dobili otroke, ki bi bili bolj kritični, ne? Na drugi strani bi pa morali filozofiji, ker ne bi več imela tako slabega vtisa v družbi, ne? Nameniti malo več prostora, včasih malo več časa ali pa malo več denarja. Ne? Filozofija za otroke ima veliko pozitivnih učinkov, ki jih je najlažje preveriti pri otrocih samih. Did you like philosophy class? Yes. Yeah. It was kind of fun. Yeah. Yeah. Yeah.
did you like about it? Pretty much everything. It's very interesting. Not only five people, everyone was talking, everyone had good things to say. Well, it taught me so many new things. I really don't know, it was just a fun thing to do. I liked it because it was fun. I don't know, I just like it. I just like talking about that kind of stuff. What was your favorite thing to talk about in class? I like talking about plants and roots and all that. Art? Why did you like talking about art? Because I really like to do art. When you're talking about how do you have a dream, I kind of like the forgiveness thing. About the passion today. Yeah? It was my favorite part of it. About what passion is? Oh, yeah. I'm talking about the art thing today. I don't know, all the questions are really interesting. Well, the one thing I wish I could do is I could just say everything because I have a lot of ideas. Why did you like forgiveness? Because it actually kind of feels really good when after you do it, because then I think you might make a new friend. Okay. Actually, I think a lot that life might be a dream. I really want to find out if it is or not. Takrat, ko počneš ali pa ko filozofiraš z otroki, zelo hitro ugotoviš, da se vsak problem, če je pravi problem, da formulirati na jasen način. Prvič sem takrat spoznal, da so filozofska vprašanja, ki so res večna. Ampak večna v tistem smislu, da niso vezana ne na čas, ne na prostor, ne na generacije. Ne? Da se vsi sprašujemo potem. In drugič, da je mogoče te probleme, ta vprašanja formulirati na tak način, da lahko relevantno o njih razpravljajo tudi tisti, ki nimajo predznanja, ne? Ki nimajo izkušenj, in v bistvu, da lahko z svojo drugačnostjo, včasih celo naivnostjo, odpirajo nekatere poglede, nekatere plasti, nivoje, ki drugač ne bi videli nikoli. Filozofija je dobra šola kritičnega mišljenja, a je tudi veliko več. Če se reducira samo na kritično mišljenje, potem pri svojem poslanstvu gotovo ne bo preveč uspešna. Kritičnega mišljenja se najbolje naučiš tako, da razmišljaš in razmišljati moraš o vsebinah, ki so pomembne. Če razmišljaš samo za vajo, če razmišljaš samo za to, da se boš naučil kritičnega mišljenja, je to zelo hitro. Za učence nezanimivo in tudi na neki bolj resni ravni nerelevantno. In danes jaz pač vidim naboj filozofije tam, kjer so ga videli, pač že Grki, namreč premisliti svoje življenje. Ne, in pač nek način se zdi, da v obdobju po koncu velikih zgod, v obdobju potem, ko je Nietzsche razglasil smrt Boga, v obdobju potem, ko tradicija pravzaprav ne kaže več tako učinkovito našo pot v življenje, ko je pravzaprav na posamezniku vedno težja naloga, da si sam oblikuje življenje. Seveda, ob pomočjo, še zmeraj, zgod, samo niso več tako velike. In seveda lahko s pomočjo Boga, s tem, da je ta Bog danes nekako za nas drugačen, je pravzaprav premišljevanje o tem, kako naj živimo, sestavni del življenja vsakega posameznika. Seveda se mogoče tega ne zavedamo ves čas, ampak na vsake toliko časa se pa tega dovolj radikalno zavemo. In filozofija je disciplina, ki se s tem ukvarja že 2500 let. Ne, in se s tem ukvarja na ravni, ki se nekako razlikuje od tistega, kar najdemo v knjigah za samo pomoč, pa od tistega, kar najdemo v nasvetih za srečno življenje. Ne, in
če gledamo na sodobno svet iz te perspektive, ne nadamo opazimo, ne, da se pravzaprav ljudje danes zelo intenzivno sprašujejo o tem, kako naj živijo. In na sveti, ki jih dobijo, je pač, ja, živijo naj tako, ne, da bodo lepi, živijo naj tako, da bodo mladi, živijo naj tako, da bodo zdravi. Se pravi, da pravzaprav sodobna kultura poskuša na različne načine ljudem odgovoriti na vprašanje, kaj je dobro življenje, kar priča o tem, da ljudje to vprašanje iščejo. In filozofija je disciplina, kjer so se ljudje tradicionalno ukvarjali s tem, kaj je dobro življenje in kako naj živijo. In filozofija za otroke je pač neka možnost, da otrokom samim damo možnost, da znotraj šole njihovo izkustvo dobi neko težo in da znotraj šole imajo možnost skupaj z drugimi razmišljati o tem, kako naj živijo. Ne da dobijo dane odgovore, ne da dobijo predpisane odgovore in ne da so pravzaprav glede vprašanj, ki jih zelo zanimajo, prepuščeni sami sebi, ampak jim znotraj šole ustvarimo nek prostor, kjer lahko razmišljajo o vprašanjih, ki njih zanimajo in kjer imajo možnost premisliti svoje izkustvo, ki drugače težje najde prostor v šolskih klopeh.